prejšnjem vlogu govorila. Na njega peljeta dva od mostova, en je star in nov, ampak mislim, da sta oba dva za ston. Tako da ja, en, na enega bomo šli. Še ostavili se bomo, oziroma mislim, da je to sicer že na otoku, ampak vse en se bomo ostavili tam ena firma, ki naj bi nafilali tudi plinske klenke, ker eno malo zdaj že spet prazno. Tako da upava, da bo uspela nafilati. Ni še zelo kritično, ampak raj sproti filava. Da se bolj ne zajebavava s praznimi klinkami. Ja, ker v Grči to ni to pogosto filanje. Zadnjič so na eni bencinski črparki vprašali, a filajo ali ne. Pa je rekel, ja, ampak po noč. Ker je, uradno je illegal to prepovedano. Ja. Sam, ker so opazna, da Grki kar radi kršijo zakone. Tudi mask nihče ne nosi. Ja. Kar v redu biti tukaj trenutno. No? Pred ene dvemi tedni uvedali, da moraš iti v trgovino z dvema kirurškima maskama, ena na drugi. Ena več ni dovolj pred tem strašnim virusom. Ali pa uno neko FN95 masko, uno belo, kaj je tako naprej, kaj je naraca. In zdaj prvič so to dejansko preverjali, sva hotla iti zdaj v Lidl in varnostnica ne spusti noter, če nimaš dveh mask na glavi. Mene je preveč razjezil, da bi šla not, rok je šel zdaj not z dvema maskama. Ampak ja, no, ne vem, me zanima, kako zdaj kirurgi operira, ima kar gas maske na glavi, ali kako, če ena več ni dovolj, ali je pri operacijah dovolj, pri tem virusu, pa ne. Ne vem. Ta plaža kar všeč, ful je lepa voda, pa čist sami smo tukaj, čeprav je cesta zraven, noben mim ne prpele, tako da je res naš zaljubček. Danes je bil kar v easy dan, smo bolj počivali, prali knjige. Uživali. Uživali, ja. Drugače pa to za ta vlog, pa se vidimo v naslednjem. Jo.